Dobro, zdaj smo se odločili, da bomo našo igro sami sprogramirali. Torej, nas zanima, kako se sprogramira igra. Sprogramira. Igro. Prvo, v bistvu dve vprašanji nas zanimata pri tem, ko se vprašam, kako bomo sprogramirali igro. Takole bomo naredili, kako bomo sprogramirali igro. Dve stvari se moramo vprašati. Prej smo omenili, da bomo videli, kako to izgleda. Prej smo narisali eno tako slikico, približno jo bom naredil tle, imamo spodaj je, z katerih delov je v bistvu sestavljena igra. Je OS, ogrodje, pa potem tle je bil še ta middleware, pa bomo ga zdaj kar spustili, pa pogon, ko v bistvu tisto je ponavadi del pogona, in sama igra, ne. In rekli smo, da mi se bomo s tem programerskim pristopom od spodaj gor precej nizko, tle nekje na sredo se bomo spustili, ne, in bomo rekli, okej, tole bomo že vzeli, spodnji del bomo že vzeli, narejen, in zgornji del bomo, tole bomo naredili pa sami, ne. Torej, nas zanima, kako se sprogramira igra in pogon. Moramo se pa vprašati pri tem, katero ogrodje dejansko bomo uporabili, zato da bomo to dosegli. In v bistvu se vam že tudi svita, moramo tudi vedeti, oziroma od tega bo odvisno, za kateri operacijski sistem bomo vse skupaj naredili. Še ena druga stvar, ki se še največ v bistvu ljudi sprašuje, ne, je, kateri programski jezik naj uporabim, ne, ker takoj, kadar se pove ljudem, da igro se programira in programira se tako, da se računalniku daje en kup ukazov v programskem jeziku, oziroma računalniku se dejansko da v strojnem jeziku, ker on razume, računalnik razume samo strojni jezik. Ne, ampak zato, ker da bi direktno pisal strojni jezik, kakor se je tako včasih direktno delalo, ampak veliko dela, zato da bi vse napisal v strojnem jeziku, in zaradi tega so naredili višje nivojske jezike, ne, in se v bistvu veliko kode v par vrsticah višjega nivojskega jezika napiše, ne, torej to je pa višje nivojski jezik. Ne, in programski, to so vse programski jeziki, ne. In če imamo tulele višje nivojski jezik, ne, tulele vmes, potem nam ena stvar, ki se reče prevajalnik, spremeni v strojni jezik. In seveda obstaja več višje nivojskih jezikov, glavni, ki se v izdelovanju iger uporablja, je C++, to je zgodovinsko, oziroma še pred tem je bil C, iz zgodovinskih razlogov. Imamo še par drugih izbir, C#, to ste že vsi vsekakor slišali, Java, jaz vam bom pokazal še Objective-C, tega še verjetno niste slišali. Kaj še imamo, Python, zadnji čas precej popularen. Lahko jih pišemo v browserju, imamo JavaScript. In lahko bi jih še našli veliko več. Včasih sem delal v Visual Basicu, dajmo še tega. Okej. Torej, eno se vprašamo, s katerim programskim jezikom narediti igro? Druga stvar je vprašanje, s katerim ogrodjem, s katero knjižnico naredimo igro? In spet pri knjižnicah imamo veliko različnih, s tem, da je pa vse skupaj nekako povezan, ne, določene knjižnice so spisane v enem jeziku in zaradi tega jih potem lahko uporabljaš samo iz določenih jezikov, ne. Recimo popularni so SDL, Allegro, mi bomo pa še veliko drugih, pa ne bi niti našteval, mi bomo uporabljali pa eno stvar, ki se reče XNA, Microsoftovo ogrodje. In
Vse določene stvari so z nečim povezane. Tako recimo, če si bomo zbrali x na a, je povezan C sharp. Ne? Z x na a se da delati samo v C sharpu. No, celo v zadnjem času se mi zdi, da so celo Visual Basic že dodali v najnovejšo verzijo. SDL Allegro večinoma, evo, recimo s C++, ne, bomo delali s SDL-jem ali pa s C-ja ven. Objective-C, s tem jezikom se lahko dela na Mac platformi, ne? Ampak tam ni recimo x na a, ampak imamo nekaj drugega. Zato v bistvu, ko se vse te mineštri, kateri programski jezik, katero knjižnico bomo vzeli, v bistvu si splača pogledati, v bistvu kakšna je celotna ta slika,